Kaj je mraz, stari? Že sam vreme ti pove, da je zelo temačen začetek. Kot da bi vreme vedel, na kva se pripravlja. Na nič dobrega. Vem, da smo šele začeli, ampak poslovica moram od svoje ljubice. Sicer zgleda zelo lepo in sončno, ampak ko zapiha, mi pa pride do kosti, stari. Kam je tega treba? Nikoli ni dobro, da se človek naveže na kakšno materialistično stvar. Materialistično. Materialistično. Kaj sem prav rekel? Zdaj je pa kar zašajnal. Motor! Ja, Teja. Dejte, nimam več za kaj rada. Dejte raj njo vzet. Dej, sem te za motorje vzela. Kva čem zdaj s teboj? Te ženske niso normalne, res. It's been a long day without you, my friend. Ja, nač, ljubek, zdaj pa sem še počakala na novega srečnega kupca. Ka ga bo odpelo iz dvorišča, sem po moje jokal, skor fiks. Solzice. Veš, ti si imaš še 5 minut, da bi šel še en krok, zadnji krok, ampak mislim, da sem zadnji krok že odpelo z njim. Ajde, še zadnjič. Modelček je odslužil svoje, kvani. Tale zid se bil zakon, stari, nikoli ni drsel na njem. Pa tale auskuh, joo. Ne, res je bil luškan motor. Za prvi motor, ej, ne bi si mogel boljšega želeti, res. Brez problemov. Pol ostanejo pa še taki le spomini, a ne. Spomini, katere bo odpelal v sabo. Zdaj pa nekdo prišel. Se me kaj vidi. Mende se me. Evo, pa je šel. Sklepne besede, kva ne rečem. Zdaj bom nekaj globokega povedal. Naprimer, vsak začetek, ne, še enkrat. Vsak konec je nov začetek. Evo, to bom povedal. Oh ja, ampak le, kukor sem fanta spoznal, ko ste ga prišla iskat, mislim, da je bo v dobrih rokah, no. In mislim, da ga bomo še kdaj videli. Ampak veš, priješ tako nazaj v garažo in nekaj ti tle fali. Enostavno, ni ga več. Fantje, treba se potolažiti. Nimaš kaj? Takle imamo. Se veš, da noben dolenc ne bi tega naredil. Ampak kamuflaža je bila pa dobra, ne? Če slučajno pozabo, da tako je v kader. Mene. Tudi bo tudi na tvojemu profilu kaj lepske. Lej. Tiste posnetke, ki si prejle videl, so bili kakšen mesec nazaj. Zdaj pa smo malo zavrteli mi tole naprej, se pravi 14. april 2021, prav poseben dan, dan, ko sem kupil svoj drugi motor. A ja, zdaj sem vam vse povedal, kam grem, zakaj nisem malo skrivo ostro, v glavnem, pelamo se mi mirne peči, če me kdo kakšno zignaca se bom z veselem ustavil, zdaj pokaž zadnje, kak je zdaj naprimer prazno. Nijam še kruke, tako da sem se sposobil kar od mami avto, pri kolco imam, ki si jo lastim s parjatkom Urošem. Evo, tle, če ima kdo kakšno žiganco, izvoz mirno peč, z veselem soglasom za nazaj, da spijemo enega NDC na zdravje tega motorja. Hvala, a ja, a so sploh rekel, kam se pelamo? Pelamo se pa v Krško. Ta motor sem šel že gledat in to... Kaj sem šla gledat, ja? En teden nazaj. Motor sem šel gledat ali ta vikend ali pa en vikend prej, se pravi, danes je torek, šel sem gledat pa eno soboto, ali to soboto zdaj, ki je bila, ali pa eno prej. Drugač pa danes je z mano tudi Teja, boš malo pomahala. Njo sem vzel, zato kom ben drug lulak ni hotel, ampak vse je vredi, za kamero držati je vredi. A pej se srava. Fejst je, fejst punca, bomo kakšen sladolede kupi, ne. A kam bomo šli? Na sladoled. Sladoled, dobro, sladoled. Pa ne bo sladoled. Zdravanje je zelo en lep kraj, zanj sva ga šla pogledat Teja, Kostanjevica na Krki. To je
kak ne rečem, mesto, okoli katerega teče reka Krka. Se pravi, iz okoli in okoli teče Krka, ne teče. Če boste kdaj na Dolenjskem, je to ena izmed lepših stvari na Dolenjskem za pogled. Poleg Žužemberka. Ma kakšen Žužemberk? Če boš tu dal vlog, ti zameram. Ne, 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 ker kraj, si vemo, ni... da je Žužemberk eno najlepših mest na Dolenjskem. Hecam se, hecam se. V glavnem, a veste, po čem je še Krško znan? Poglej, tale krožišče pokaži. Lega trajgot, tale pa ivanški avtoprevozniki. Ne se ti ne odspelat. A ste videli tale krožišče? No, gor so eni trije spomenički, treh stričkov na motorju. Se pravi, tle imajo tiste dirke, veš, ki se z motorji vozijo naš stran, pa okrog. Bom tle napisal, kak se ti bo reče, sem mislim, da je speedway. Glavnem, eni nisti krog brez kakalenc. Veš, to je sklopka, ni to, da jaz ne znam pelat. Zdaj pa rabimo še ene 20-15 minut, pa smo pri tej majstru. Pa najbrž ne bom gor kaj dosti snemal, ker, a veste, privat lastnina. Pa ne vem, vprašal ga bom, če lahko še en kader zajamem, ko bom dal motorče gor. Ampak, ne vem, nič ne obljubam, nič ne obljubam, pustimo se presenetiti. Pokaži, da ti malo kraje, Krško, lej, kaj. Čakam. Se bova pol še nekje na pot ostavila, da ne bova zdaj tle snemala. Mami je kar vedla, kva mora imeti sabo, ena sveča za nagrob. Kva si srečen zdaj? Čaki, da pridem čez prvi ovinek, popa. Kva, jaz vse delam za tega človeka, čez krožen ga laufam. Zdaj moram pa spet laufat, pa to je unbelievable. Še pri športni me niso tako matrali. Kaj boš, kaj nič ne boš? Boš na morje me pelal. Zdaj je pa naselje Raka, ali kako ni rečem. In tukaj sem pa avto kupil. Točno na tele črpalki, na temle OME, olej, temle je prišlo moj avto iz ovinka in ker sem ga prvič videl, sem rekel, to je to. In še zmer ga imam v garaži. Pazi izvoz! Ne, ne bo rukeno, pri 20-ih bom jih tako doživela. Revco je skor fršlok, tok je v šoku, da je mogla iti po eno ledeno kavico. Jezus Kristus. Pa sva doma. Ja! Glavne zdraven mi je Žan dal še tale paket. In dajmo pogled, kaj je noter. Tukaj imam vso dokumentacijo. Nalepke sem dobil. Orodje. KTM orodje. Wow! Nice. Lepa igra, lepa igra. Pol imam tele original knjige za tale motor, da bomo znali šraufat. Kak pa vi mislite, da jaz kaj pošraufam? Jaz nimam pojma. Jaz pogledam na YouTube, pa tole knjigo odprem in to je to. Zraven vidim, da mi je dal še original plastike, ki jih je imel za svojega 450-ko. In grejo pa je tudi na tega. Tako da bomo videli. Upam, da grejo, če ne bomo pa plastike dokupili. A me en kliče. En me kliče. Ja? Je že mami, že pridem, bom prišel jejst, tako. Ja, dobro, hvala, ki si poklicala. Ja, teja je bila. V glavnem južno imam na mis, tole bom še hitro povedal, pa grem južnat. En grip si pozabil, Žan, ne vem, a ga rabeš pa... Ene štumfe si mi pustil. Tako da, če rabeš te štumfe nazaj mi povej. Ej, naš družbica, hvala, ki ste bili z mano, ki smo kupili tale motor. Kako se že tle na YouTube zdaj reče? Kaj moram zdaj reči? Subscribe, like, komentar, umotrite, se ne vem. Pa ne pozabite, čofa, čofa. Ajde, se ga vidim.